Lepo pozdravljeni. Imeti radi samega sebe in se ljubiti takšni, kakršni smo, je lahko velik izziv. V svoji naravi smo ljudje bitja ljubezni, vendar naša življenja vse prevečkrat zaznamujejo občutki manj vrednosti in krivde, ki nam onemogočajo, da bi živeli to, kar v resnici smo – ljubezen. Danes je z nami v studiju dr. Alenka Rebula. Gospa Alenka, lepo pozdravljeni. Dobar dan. Ko rečem imeti rad samega sebe, kaj vam to pomeni? Kako se imeti pravilno rad? Ja, vsi vemo, kako bi radi, da bi drugi delali z nami. In zato, če si predstavljam, kako bi rada, da z menoj ravna, kdor je zaljubljen vame, in to potem prenesem nase, dobim odgovor, kako bi jaz rada ravnala s seboj, da bi se počutila tako. Zakaj menite, da potem ljudje nismo zaljubljeni sami v vase? Ja, to je dolga zgodba, zato ker glede na to, da mislim, da velikanska večina ljudi ne čuti sebe na ta način in da bi bilo to zelo naravno, ker če gledamo majhnega otroka, je to zelo naraven način občutenja sebe. Pomeni, da smo to izgubili nekje po poti v življenju. In to smo izgubili zaradi tega, ker smo živeli ob ljudeh, ki niso podpirali te naše težnje. Ne seveda namenoma, ampak zato, ker so tudi oni zelo verjetno bili žrtve tega, da so izgubili stik z ljubeznijo do sebe. In v tem procesu potem mi izgubimo tisti pristni kontakt, posluh zase. In jasno, če ne čutim sebe in ne vem, kaj rabim, si tistega ne morem dati. In potem si moram dati nekaj drugega, da nadomeščam. Ne? In seveda delam še nekaj drugega, ki je še bolj škodljivo. Druge skušam usmerjati, da bi mi dali to, kar jaz sebi mislim, da ne morem ali ne smem dati. Omenjajte nek notranji občutek. Kako se čutimo, da vemo, da imamo ta stik s seboj? In ali morda ta občutek je drugačen, kadar ga nimamo? Ali gre samo za neke vrste zavedanje? Občutki v bistvu izhajajo iz telesa. Občutek je vezan na to, kar moji čuti doživljajo, tudi na stanje notranjih organov in na vse tisto, kar mi sporoča ves tisti del mojega organizma, ki je vezan na moja čustva, ki monitorira moja čustva. To je nekaj, kar gre skozi telo. Enostavno to pomeni, če sem v stanju doživljanja sebe in se čutim in sem v stiku s tem, čutim kot neko kompaktnost, neko pretok in zavest, kaj se mi dogaja in seveda na dobro počutje. Ko ga vprašamo, čez kako se počutiš in on gre v občutek in ima občutek, da se počuti dobro, ne glede na to, kar se okrog njega dogaja, da počuti. To je stanje nekje med mirom in med radoživostjo, zato ker mir je tisti, ki mi pove, da sem sproščena. In to je to telo zelo jasno zaznava, kdaj sem napeta in kdaj sem sproščena. Samo sproščenost ni dovolj. Je potrebna tudi vitalnost, se pravi občutek radoživosti, eno prebujeno telo, nekje radovedno, ki rado živi, ki to izraža. In če čutim to oboje, pomeni, da sem v stiku s svojimi potrebami, ker ključna potreba človeka je, da čuti, da rad živi, ne? In da obenem ima toliko notranjega miru, da lahko sploh občuti, kar občuti. Ker če živim prehitro in hlastam, in sem napeta, ne pride občutek do mene, me anestetizira ta stvar. Vedeli ste tudi, da je celotna družba, to se pravi že generacije nazaj, da so izgubile ta stik samimi seboj. Bi lahko rekli, da danes današnja družba v globalu ni v stiku samim seboj? Ja, to lahko rečemo. Zato, ker ena od stvari, zaradi katerih izgubljamo stik, recimo je priganjanje sebe in hitenje. Ne? Vsako hitenje zahteva od telesa, da odmisli svoje občutke, ker jaz gledam cilj in moram ne paziti na to, kar čutim, zato da grem, recimo, da pospešim ritem dela. To je en razlog. Drugi razlog je, da smo usmerjeni ne v to, kaj čutimo, ampak v to, kaj hočemo doseči od sebe in drugih, kar pomeni spet, družba je usmerjena v iskanje učinkovitosti in uspeha, bolj kot v dobro počutje posameznika. To vidimo že pri otroku, ne, ki ga danes priganjamo, ne doseže to in drugo. In ima tako malo časa, da se igra in da uživa svoj prosti čas in svojo svobodo. In tako zgubimo, tako po kosih, ne, vsako leto malo več. In
ponavadi pristanemo v odraslosti, kjer je zelo malo občutka za to, da lahko zgubljam čas, v navednicah izgubljam čas, ne? Uporabim čas za to, da čutim, kje sem, kaj se mi dogaja in seveda, da potem zavibrirajo moje želje. In tukaj smo pri ključnem vprašanju. Ne? Ljubezen do sebe je občutljivost do svojih želj. Omenili ste že otroštvo in sedaj smo se ga zopet, oziroma ste se ga zopet dotaknili. In to postopnost, da otrok, če prav razumem, je še v stiku s temi svojimi in željami in svojim telesom. So kakšna taka obdobja ali morda kakšna dejanja družbe in staršev, ki potem začnejo krhati, ali je to zaradi družbene opetosti kar nekak naraven proces, da začnemo zgubljati ta stik? Ne, mislim, da so potrebne zelo specifične stvari za to, da v otroku to zamorimo. Seveda je zelo veliko načinov, da otrok izgubi ta občutek. Recimo, lahko se dogaja to, da izraža želje in da so želje prezrte. Ali zamenjane za nekaj drugega. Recimo, da on, otrok se počuti sami, nišče stik in nišče objem in namesto tega dobi čokolado za malico, zato da bo dal mir ali pa se mu odpre televizijo. To pomeni, da jaz neko željo preslišim in jo preusmerim na nekaj, kar meni ustreza. Če se to dogaja sistematično, začne otrok samega sebe v tisto smer, ne, preusmerjati. Drugi način je, da so na želje reagiramo zelo prestrašeno ali odklonilno. Naprimer, lahko otrok izraža željo, recimo, da bi bil bolj sam, mi pa se bojimo, da otrok ne bo uspešen, če bo samotar in reagiramo na to, da to ni dobro in otrok se prestraši svoje želje, ali pa da je zelo socialen in se spet bojimo, da to nekaj ni v redu s tem, da hoče biti zmeri v družbi. In otrok blokira želje v sebi, ki vznemirja njegove starše ali ki ga od staršev oddaljuje. In to pomeni, da so potrebni zelo občutljivi starši, da moje želje preživijo, ko sem majhen. Ker sem nebogljen in sam jih ne morem raniti. Pa se vam zdi, da tudi danes ti naše pristne želje zaradi, če rečeva, tudi medijskega bombardiranja, da težko ločimo, kaj so res naše pristne želje, ob vsem tem, kar sva že omenili, da zgubimo stik seboj. Potem je pa tukaj še neka ta medijsko bombardiranje, ali sploh vemo, kaj so res naše želje, ali gre za neke univerzalne želje, ali so zelo edinstvene in zelo posebne pri vsakem posamezniku. Verjetno je kombinacija obeh. Recimo nekatere želje mislim, da so univerzalne. Naprimer, pri vsakem človeku je prisotna želja, da bi bil ljubljen za tisto, kar je in da bi bil ovrednoten. Želja potem, da bi bili potrjeni, da nas svet vidi in da nam prizna našo vrednost, je mislim univerzalna. In potem so tiste zelo osebne in zelo specifične enkratne želje, ki so tipične za posamezno življenjsko zgodbo in za tistega človeka in njegov temperament in značaj in za njegov življenjski trenutek. In oboje pravzaprav je težko prepoznavati. Zato, ker, kot sem rekla že prej, se naučimo to, da jih prepoznamo tega. Ne? In te svoje edinstvene želje mogoče je še težje prepoznavati, zato ker se lahko javljajo samo v veliki svobodi in v pozornosti drugih. In morajo biti podprte, ker so take zelo ranljive in krhke. Če niso sprejete, ne, in potem, če nas ne povežejo s svetom, da bi rečem tako, mimo staršev, ne, če nas ne povežejo s svetom, se mi po tem željem začnemo odpovedovati, zato ker človek ne more živeti v izolaciji in občutek, da ko si nekaj želi, tisto njega oddeli od okolja ali mu prikliče neodobravanje ali ga osmeši. Ne, ali mu zapre življenjske poti. To so zelo, zelo ranljive zadeve v človeku. Po vaših izkušnjah, kako pa potem to običajno nadomestimo? To se pravi, te svoje pristne želje, te vzgibe, ki so bili zavrti, zatrti, ki so ne uslišali, kaj se zgodi s tem? Kako to preobrazimo oziroma kaj se zgodi s tem? Ja, mislim, da imamo 100 000 taktik, vsak svojo. Glavna stvar je omejiti trpljenje. Zato, ker vsaka neuslišana želja je neke vrste kot ena ptica, ki jo ubiješ, ne? Ki ne more leteti ali ki jo zapreš. In torej mi ostane ta želja, to hrepenenje in se moram nekako prilagoditi in vdati v to, da mi je hudo. In torej prva stvar je ne čutiti, da mi je hudo. In s tem naredim ene vrste, gojim neobčutljivost za svoje bolečine. To je to
ljudje ponavadi delajo. S takim sredstvom, ki je na razpolago, vsak gre nekje za svoj značaj. Recimo, če so ljudje bolj intelektualci, se vržejo v umske zadeve, ne, in tam nekje skušajo najti eno zadoščenje, zato da jih ne preganja notranja stiska. Če so športniki, se vržejo v tisto, če so ustvarjalci, lahko tudi recimo spravijo sebe pod pritisk in skušajo nekaj ustvarjati. Ampak v resnici gre zmeraj za to, da tisti najgloblji ustvarjalni naboj, ki me dela posebnega in ki dejansko bi mi dal največ uspeha, je v zaporu. In jaz, če obiskujem svoj zapor, mi je vedno težko. Ne? Zato ga skušam ne obiskovati in hoditi po drugih poteh, tudi se intenzivno zabavati, ne? Mislim, delati karkoli kratkočasnega, da si preganjam čas, zato da mi je čim manj hudo. Po možnosti skušam tudi ne gledati ljudi, ki mogoče uspejo na tistem področju, kjer sem jaz sebe zaprl, ker to mi je potem hudo. Včasih postanem celo agresiven do njih, ker me bega to, kar oni dosegajo in kar si oni dovolijo in jaz si tistega ne dovolim. In postanem lahko tudi agresiven. So tudi zelo agresivne oblike izražanja te bolečine. Omenjali ste prej tudi telo, da naše telo ni ločeno od tega, kar smo in da velikokrat premalo prisluhnemo telesu. Kako pa naše telo sprejema to naše samozanikanje, to naše potiskanje želja? Ali so to bolezni tiste, ki potem kažejo, ali gre še za kaj drugega? Telo trpi na zelo vidne načine, ampak ponavadi se to kaže kot dolg proces, pri katerem se počasi življenje iz dneva v dan, življenje v telesu spremeni in telo se spremeni. Telo se lahko spremeni tudi v tem, da določeni organski sistemi začnejo popuščati. Ne? Recimo, meni lahko gre ta notranja bolečina samozanikanja, mi lahko gre v kosti, mi lahko gre v sklepe, mi lahko gre še globlje v imunski sistem, v življenje celice. Ne? To so taki dolgi procesi in vsak zdravnik ve, da bolezen ne eksplodira v enem dnevu. Ne? Zlasti degenerativne bolezni rabijo leta in leta, da se nekaj dogaja, ne? Da se potem pokažejo. In potem seveda telo pokaže včasih na tak preprost način, da trpi. Recimo s tem, da nas preganja utrujenost, da ne sodeluje s svojo vitalnostjo. Ne? Da mi ne pridejo prave ideje, da ne najdem energije zjutraj, da čutim, da mi je življenje težko, da čutim živčnost in nerazpoloženost. In vse take majhne stvari, za katere ponavadi dolžimo okolje. Ne? Ne vem, domači so nemogoči, tašča me preganja, delodajalec ne vem kaj, država ni v redu, politiki so ne vem, prometi je pregost. In ne pomislim, da kadar se počutim resnično dobro, me nič ne moti. Ker kadar recimo so ljudje zaljubljeni in so v tisti milosti, kamorkoli jih damo, je lepo. Ne? Povsod se jim zdi, da lahko nekaj ustvarijo, vse težave so rešljive in nekje se jim zdi, da grejo, plovejo kot ena reka med skalami in oni vidijo, kje je pot. In zato vsa ta razdraženost, dosti krat, ki jo vidimo v ljudeh, ne? In ki jo pripisujemo okolju, je izraženost, ki je v resnici vre iz telesa, ki se meče po tej kletki. Neko ten panter, ki ga zaprem in je vajen širine in divjine in svojega prostora. In pravi prostor za človeka je svoboda, njegova notranja svoboda, biti to, kar sem in uresničiti to, kar sem. Je možno v nedogled potem tako bežati, tako maltretirati, če uporabim ta izraz, svoje telo, ali enkrat pride račun, ki ga je treba poravnati, oziroma smo ljudje sposobni že prej kaj ukreniti in obrniti stvari v neko boljšo smer? Ja, v nedogled ne, do smrti ja. Nekateri vzdržijo do smrti. Ne. Mislim, da čakajo lahko tudi pozno, visoko starost in so celo življenje v bistvu sužni nekih svojih pritiskov in popolnoma daleč od sebe in brez ljubezni do sebe. So pa tudi, se pravi, so lahko organizmi, ki so zelo žilavi, zelo trdoživi in lahko grejo skozi življenje na ta način. Je tudi možno. Kot je možno, da se lahko mlad človek zruši pri 25 letih, ne, in konča svoje življenje, ki mu je postalo neznosno. Odvisno tudi od tega, koliko je kdo vzdržljiv za svoje lastno trpljenje. Nekateri imajo zelo tak prag trpljenja, ne,
da jih dobesedno nič ne more premakniti za to, da bi se vzljubili. In rajši trpijo vse možne bolezni, grejo skozi vse možne stvari, ki jih obremenijo. Lahko grejo tudi skozi razdiranje odnosov, lahko zgubijo celo partnerje, otroke, prijateljstva, ne? In nič ni dovolj, da bi res prestopili v eno drugo dimenzijo življenja. In za nekatere ljudi, jaz ne poznam odgovora zakaj, ne? Ampak za nekatere ljudi pa je dovolj zelo malo in ne želijo trpeti in iščejo srečo. In so hitro nezadovoljni, hitro začutijo. To je odvisno verjetno od mnogih razlogov, mogoče tudi od družinske zgodbe, od temperamenta, tudi od tega, koliko je neko telo rahlo čutno. Ne? In čeprav mogoče tudi včasih je družba tista, ki lahko v večji ali manjši meri pomaga, da postanemo bolj občutljivi za nekatere stvari. Mislim, da zdaj smo na takem obdobju, ko ljudje z več strani tudi slišijo in jih kdo opozarja na to, recimo, da bi bila potrebna ljubezen do sebe, pred stoletji nihče ni uporabljal te besede. Nobena ženska ni slišala tega, da bi bilo to potrebno, ne? Če že govorimo zdaj o ženskah. Pa so kakšne razlike, ko ste mi že dali istočnico, med tem, kako se imamo rade ženske in kako se imajo radi moški? So razlike in kaj je v ozadju, kadar se nimajo radi? Gre za podobne mehanizme ali se razlikujemo tudi tam? Je težko govoriti o moških in ženskah, glede na to, da smo v takih globokih spremembah in da nam ni jasno, kaj je iz nas naredila zgodovina in kaj je naša narava. Ne? Ker ni jasno, kaj je narava moškega in ženske, glede na vse to, kar smo doživeli in kar nas je tako ločilo drugega, mislim, med nami. Ne? Zdaj, tisto, kar danes vidimo, je, da trpljenje ženske se običajno izraža tako, da ženska to nezadovoljstvo išče s tem, da bi rada drugačne odnose. In išče predvsem v tem, da ali koga obtožuje, ali pa da išče kontakt, ali dialog, skuša urediti odnose, da bo živela v takih odnosih, kjer se bo počutila dobro in ljubljena. To jaz pretežno opažam, da bi ženske to rade, ne? Se pravi, išče odnos, ki bi jih osrečil in bi jim omogočil, da se imajo rade. In išče koga, ki bi podpiral njihovo lastno ljubezen do sebe. To je tista pot, ki jo vodim, ki jo vidim pri ženskah, ne? In pri moških, jaz imam bolj malo izkušnje na tem področju, ker delavnice, kjer to lahko opažam, pride malo moških. Kar pa se tiče, če bi povezali s svojimi prijatelji, ki jih imam, ne, ki mi pripovedujejo, imam občutek, da moški pa to stvar rešujejo bolj v tem, da iščejo drug odnos do sebe. S tem, da bi spremenili dejavnost ali to, kar delajo, ne, da bi sebe znali nagovarjati drugače, da je malo bolj noter obrnjeno kot pri ženski. Da bi radi najprej sebe uredili. Ne vem, če je to točno, ampak to je tisto, kar danes opažam. In tudi ne vem, če je to naša narava. Tako, celo se mi zdi, kot bi bilo malo zamenjano. Mislite, da gre tukaj za neko uravnovešanje, da ženske s tem iščejo, kot bi rekla, neko to moško energijo v sebi in poskušajo bolj po moško, če se tako izrazim, reševati. Moški pa na ta način iščejo stik svojo žensko naravo in se v bistvu bolj približajo ženskemu načinu reševanja. Ne vem, verjetno počasi prihajamo do tega, da ugotavljamo, da smo v bistvu ljudje in da smo si zelo podobni. Nisem zelo prepričana, da smo bistveno različni. Po moje, človek kot bitje ima neke prvobitne potrebe in potem vsak izraža to na svoj način. In zelo verjetno, če gledamo ženske, najdemo med ženskami tako globoke razlike v temperamentu, da so včasih ženske med seboj bolj različne, ne, kot recimo moški in ženska, ki pa sta si po duši blizu. Zato po moje ne moremo kaj dosti razumeti, če razmišljamo o tem, v čem smo ženske in moški drugačni, ampak prej pridemo do rešitve, če gledamo, koliko nam uspe, da je vsak sebi zvest, glede tudi na značaj, ki ga ima. Ne. Tudi moški med seboj so zelo različni. Recimo, so moški, ki so močno obrnjeni v odnose, ne, in so moški, ki so drugačni, ki iščejo drug tip samouresničenja in vsak ima pravico, da se na čisto svoj način uresniči. To se mi zdi, da bi bilo lepo, ne, da bi dosegli v naši družbi, da bi razumeli, da ljubezen do sebe je ravno to, da mi pustimo vsakemu posamezniku, da je čisto samo svoj.
Če pa želimo okrepiti oziroma negovati ali sploh stopiti v stik samimi seboj, da se imamo lahko, da se resnično ljubimo, kaj bi nam svetovali? Kako stopiti na začetek? Če smo prej živeli v nekem samozanikanju, to najbrž je kar velik korak in zahteva veliko časa. Ja, mislim, da pošteno je, da si povemo, da pot ni zelo kratka. Važni so zelo majhni koraki, oziroma važno je po mojem na začetku vedeti, zato da ne pademo v iluzije in da se ne zaženemo in potem smo razočarani in odločimo, da ni nič mogoče, ker to je potem tisto, kar se zgodi. Je začeti s takimi majhnimi vprašanji, ne, recimo v tem trenutku, kateri je en majhen korak, ki ga lahko naredim, da ne delam vedno istih stvari. Ker navadno mi ohranjamo svoje stanje, zato ker ponavljamo vedno iste stvari. Vsako majhno dejanje, ki nekaj spremeni, sproži en zelo en globalen proces, ker je kot da premakneš eno majhno kolesce v enem ogromnem stroju. Je zadosti en minimalen premik, ne? Torej najti tisto majhno stvar, ki danes lahko začnem delati drugače, ki si jo zmeri na isti način. In ker ni velikih korakov, so samo majhni. 10 000 majhnih korakov je en velik korak, ne? In torej zaupati po moje v vrednost in v moč zelo majhnih sprememb. Jaz mislim, da to je tista stvar, ki je še najbolj realna, in ki nam da tudi največ zadoščenja in jo lahko uživo opazujemo. Ne? Recimo, če sem hodila jaz vsak teden vedno na obisk eni osebi za toliko in toliko časa, že v trenutku, ko jaz skrajšam tisti obisk z 1 ure na pol ali na 40 minut, se nekaj globoko spremeni. Ker je neka odločitev, ki je nova, ki od mene zahteva en nov odnos, pri tisti osebi se nekaj spremeni in tistih 20 minut, ko jaz tega ne delam, se odprem prostor. In to so tiste globalne spremembe, ki začnejo, ne, počasi nastajati. Kaj pa se vam zdi pri tej poti, če rečem spremembe ali preobrazbe, največji izziv? Omenili ste že, da se veliko krat lahko zaletimo in napačno ocenimo, da bo šlo za nek dolg proces. Potem tudi to, da so to majhni koraki. Je še kakšna taka stvar, na katero je dobro biti pozoren, da ne omagamo prehitro? Mislim, da bi morali postati zelo dobri opazovalci. Zato, ker živimo v svetu, kjer ljudje pretežno drvijo in so nehali biti sposobni tistega opazovanja, da vidijo nove stvari. In znati opazovati sebe na, kako bi rekla, občuteno. In si včasih vzeti čas, da samo čutimo, kaj se nam dogaja, je velika sprememba v našem življenju. Recimo to, da sedim in zaprem oči za 1 minuto, kjerkoli sem, in se vprašam, kako se počutim, je nekaj, kar skoraj nihče ne dela. Ker moraš izklopiti eno od glavnih čutil, zato da greš v telo, ki čuti. In to je ena majhna sprememba. Če to večkrat kdo naredi na dan, nenadoma začne bolj čutiti samega sebe. Kaj so pa največkrat, če rečem, kar naši izgovori, da ne naredimo tega koraka? Je to strah, je to občutek spremembe, da ne bomo sprejeti? Kaj vi opažate, preden ali ko ljudje stopimo na to pot? Kje so tisti naši varovalni mehanizmi, da ne gremo naprej? Ja, jih je za eno enciklopedijo. Zato, ker ta naša spretnost, ne, da bi se počutili varne v življenju, jih izdela. In eden od temeljnih, mogoče celo glavna naša želja je ta, da bi se počutili varne, da ne bi bili v nevarnosti. Seveda, na drugi strani je druga želja, ki je enako močna, da bi živeli polno, da bi se dogajale nove stvari, da naše življenje ne bi bilo eno dolgočasno ponavljanje. Ne? In ljubezen do sebe je tista, ki nas vleče v to drugo smer, torej živi zares. Zdaj, izgovorov jaz ne bi vzela kot nekaj, zaradi česa se moramo jeziti nase ali se tega sramovati. Izgovor je v bistvu samo en jasen signal, da je meni tista stvar težka. Eno opozorilo. Zato, ker včasih reče, to bom jaz mimo grede spremenil v svojem življenju. V trenutku, ko jaz ne naredim tiste stvari in že 6-tič sebi rečem, da bom in ne naredim, je to en čisto preprosto, resnično sporočilo meni, ki mi odaje moje telo in moj organizem in moja življenjska zgodba, ker to sem jaz, ki mi pravi, težko ti je to narediti.
Poskušaj začutiti, kako ti je težko in zakaj ti je težko. Česa se bojiš? Torej, mene ta, moj, to je moje izgovarjanje, opozarja na strah. Zato, ker če jaz nisem pozorna na strah, si ne morem pomagati. Če jaz, mene strah opozori, da se pomirim in da rabim, da se pomirim, da si dam varnost in da se peljem tja. Če jaz preziram svoj strah in se porivam in si rečem, kaj se izgovarjam, si ne pomagam. Torej, spodaj za vsemi izgovori je vabilo, poslušaj se in ugotovi, da se bojiš. In vsak, to vemo že pri otroku, ne, otrok, ki se boji, ko ga porivam, se še bolj upira, zato ker strah narašča, ker me porivajo nekaj, jaz vem, da tisti stvari nisem kos trenutno. Potem pa se mogoče lahko kdo ob mene sede, mi razloži, zakaj gre, reče, poskusimo počasi, pomalem, ne, ali pa čisto malo, samo da se približamo tej stvari in mene počasi naučijo, da jaz tisto stvar lahko zmorem, ker se naučim biti tisti stvari kos. In če nam niso pomagali, ko smo bili majhni, da bi se naučili biti stvarem kos počasi, s tem, da se zavedamo, da smo jim kos, koraket za korakcem, potem jasno, ko smo odrasli, mi znamo delati samo to, da se porivamo v stvari, ki v resnici čutimo, da jim nismo kos. In to je, recimo naša družba je zelo nasilna z tega vidika, ne? To je kot da bi jaz vzela nekoga, ki se boji plavati in ga vržem v vodo, zato da bo ugotovil, da se ne utopi, če maha. In da bo itak se naučil plavati, ne. Zdaj, mogoče se bo res, samo ostal mu je tisti šok, da je šel pod vodo in zlasti, da so ga ljudje, ki jim je zaupal, porivalo v vodo. Medtem, ko mi se lahko naučimo vode tudi tako, da najprej sedimo, potem namakamo noge, potem hodimo do kolen, ne, ne da bi se porivali v paniko. In zato mislim, da nam manjka zlasti pri vseh spremembah potrpežljivost do sebe, naklonjenost in vera v našo moč. Ker to ne pomeni, da bomo postali neki plašni zajci, če si bomo ozirali na svoje strahove, ne. Ker drugače, če jaz preplašenega človeka, ki ga porivam v nekaj, spremenim samo v nekoga, ki je stisnul zobe, ampak ni svojega strahu prerasel, ga je samo prehitel. Tisti strah ga bo srečal pač na drugem ovinku. To ni način. Kako pa se naše življenje spremeni? Koga ozavestimo? Ko se začnemo imeti resnično radi, ko ljubimo, ko smo zaljubljeni sami vas. Ja, verjetno glavna stvar, ki jo začutimo, je, da se življenje odpre. Zato, ker kadar hodimo skozi življenje v tej svoji zaprtosti, v svoje stare zgodbe, vidimo vedno iste stvari. In zmeraj je vse isto. In vse se večno ponavlja. V trenutku, ko začnejo te spremembe, se nam zdi, kot bi nekdo hodil recimo z zornim kotom, ne vem, takole, in potem se nenadoma stvari začnejo opirati, obzorje se odpre in nenadoma zagledaš stvari, ki jih nisi videl nikoli. In takrat šele postane življenje zares zanimivo in končno vidimo tiste možnosti, ki so vedno, smo vedno mislili, da jih ni, ker smo hodili mimo njih zaverovani v to svojo ujetost, v svoje predstave o tem, kar smo, ne. Kot da bi vsak mislil, da je on samo preteklost, ki se ponavlja. In, torej to, in zato se tudi reče, ne, včasih odprt človek, odprt pogled. Odprt in v tem pogledu je več svetlobe. Gospa Alenka, najlepša vam hvala za te modre misli in za obisko v našem studiju. Hvala. Za vas pa ena misel, ki jo je napisal oziroma povedal sedaj že pokojni veliki indijski učitelj Sai Baba. Gre pa takole. Samo ljubezen lahko odkrije božanskost, ki počiva skrita v vseh bitjih. Ljubezen je Bog. Živite v ljubezni. Ljubezen živi, ker daje in odpušča. Postanite to, kar v resnici ste. Utelešenje ljubezni. Hvala lepa za pozornost in nasvidenje.